Na poučnem izletu, na katerem so obiskali vsa vaška središča, so se namreč seznanili z razvojnimi priložnostmi, ki se porajajo v občini in si ogledali nekatere v minulih letih izvedene naložbe. Ključna je ta znotraj poslovne cone v Dobruški vasi. Določeni svetniki so bili že v prejšnjem mandatu, ti od leta 2014 ne, tako da je prav, da zadevo poznajo. Zamisel o poučnem izletu pozdravljajo tudi tamkajšnji občinski svetniki. Ta ideja je bila že lansko leto. Smo imeli na sejo, smo na seji dali pobudo za to in potem ni prišlo do realizacije. No, danes je prišel tisti dan, da se malo upeljimo po okoliških krajih in vidimo, kaj vse se je delalo, kaj je že narejenega, kaj je še potrebno in da vidimo ta naš prelepi kraj. Se mi zdi, da je to res spodbudno za vse krajane, da bomo naprej prenesli vse te novosti in kdor govori, da se nič ne dela, ogromno se je naredilo s temi sredstvi, s katerimi razpolaga občina. Največja naložba občine v zadnjih letih, dobra 2 milijona evrov vredna ureditev poslovne cone GTC s čistilno napravom, ki so si jo svetniki ogledali najprej, ta čas še vedno čaka na prihod prvih naložbenikov. Ja, glavno vira je še zmerom ta priključitev, varna priključitev iz regionalne ceste Šentjernej-Škocjan ob stopu v samo cono. Številna pogajanja o izgradnji prepotrebnega krožišča, brez katerega ne bo uporabnega dovoljenja za cono, zaenkrat še niso obrodila sadov. Občina Škocjan zagotovo bo šla v realizacijo, zdaj je pa mogoče malce neodgovorno tudi s strani občinskega proračuna, da dajemo sredstva v višini od 500 do 800 tisoč za rondo, ki je neposredno na regionalni cesti. Zato vse skozi iščejo cenejšo rešitev, še dodaja župan. Udeleženci ekskurzije, ki so si v nadaljevanju ogledali še most v vasi Grmovljem, so druženje sklenili v muzeju na prostem v Zagraškem Logu.